Spoštovana svetnica, spoštovani svetniki, cenjene gledalke in gledalci, spoštovana sodelavca, tajnik občinske uprave, strokovni sodelavec Timotej Pečoler, pričenjamo, lepo zdrav in pričenjamo 19. redno sejo občinskega sveta občine Uzenica. Kot je ponavadi tudi danes, pooblastilo za vodenje seje gospodu podžupanu Srečku Lampretu in kar predajam besedo. Hvala. Začenjamo torej z 19. redno sejo občinskega sveta. Preden začnemo z uradnim delom, mi dovolite, da v imenu nas vseh čestitam gospodu županu za njegovo izvolitev v državni svet. Pa upam, da boš izpolnil naša pričakovanja in tudi nas ustrezno zastopal tako našo občino, kot tudi občine nasploh v državnem svetu. Hvala lepa. Vsekakor, uspešno delo. Ja, vsekakor hvala lepa za podporo tako strani občine Uzenica, kakor tudi z ostalih občin. Lokalne interese v vseh 12 občinem, kot sem že dejal kot kandidat pred časom, ko ste me tudi z vaše strani podprli za to mesto, moram zdaj reči, da razmišljanje je popolno enako in enako kot vseh ostalih 11 občin bom te lokalne interese zastopal tudi našo občino, občino Uzenica. Hvala še enkrat za zaupanje in pa čestitke. Hvala. Nadaljujemo. Besedo dajem predsedniku Komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanje glede sklepčnosti. Hvala lepa za besedo. Vsem lepo zdrav. Z moje strani od 11 članov je 9 članov prisotnih, glasa se opravičila gospa Vrdinek iz zdravstvenih razlogov, gospod Stržej, pa je dojem, to je pa župana se opravičil, koliko vem. Torej, nas 9 in lahko normalno sklepa občinski svet. Hvala. Daj, da lahko to pravno odločamo. Dnevni red je bil poslan z vabilom. Obsega 10 točk, s tem, da tretja točka, ki je nekako tudi osrednja točka današnjega dnevnega reda, to je poplave v Uzenici in odpravljanje posledic, ter odlok o uporabi proračunske rezerve je razdeljena na podtočke in bi tudi po tem vrstnem redu nekako tudi sprejemali te sklepe in pa tudi poslušali informacije. Ostalo pa mislim, da so več ali manj bolj take enostavne seje in mislim, da bomo danes tudi racionalno in pa hitro končali. Ima kdo kako pripombo ali pa dopolnitev, predlog za dopolnitev dnevnega reda? Kolikor ne, dajem dnevni red na glasovanje. Kdo je za tak dnevni red, prosim, da ga potrdimo. Prehajamo na drugo točko, to je potrditev zapisnika 18. redne seje občinskega sveta. Zapisnik je bil poslan skupaj z vabilom in pa gradivom za današnjo sejo. Pod točko 2 smo potrdili zapisnik 17. redne in pa 5. dopisne seje občinskega sveta. Pod to točko je bila tudi seznanitev glede napredovanja projekta oziroma pridobivanja gradbenega dovoljenja, izbira izvajalca in tako naprej projekta Drava pod priložnost in je bil gost tudi vodja projekta Iztok Topler, od katerega je bilo zahtevano, da stori vse za čim prejšnji začetek del. Pod točko 3 smo sprejeli sklep o določitvi cen program javnega vrtca Uzenica. Sklep je tudi objavljen v medobčinskem uradnem vestniku in se že uporablja. Pod četrto točko nas je direktorica Tica Anja Vajde seznanila oziroma predstavila svoje poglede na vodenje in razvoj Tica. Pod točko 5 je bila imenovana odgovorna urednica in pa uredniški odbor glasila v Uzeniški odsevi. Pod točko 6 sta bila sprejeta sklep o določitvi območja kratkotrajnega parkiranja v Uzenici in sklep o določitvi rezerviranih parkirnih površin v občini Uzenica. Tudi ta sta bila objavljena v medobčinskem uradnem vestniku. Pod točko 7 je bil sprejet sklep o razširitvi območja stavbnega zemljišča. Danes, kot ste videli, imamo še eno kratko dopolnitev. Pod točko 8 so bile izvedene tajne volitve, ker smo za elektorja za volitve v državni svet izvolili Branka Črešnika, za kandidata za člana državnega sveta pa župana Franja Goloba. Pod točko 9
smo na predlog odbora za šolstvo, otroško varstvo, socijalno kulturo sprejeli sklep o odobritvi sofinanciranja mesečne vozovnice za prevoz dveh učencev v osnovno šolo Vuzenica za šolsko leto 12-13. Pod točko 10 je bilo več teh aktivnosti župana, jaz to ne bi podrobneje seznanjal, edino kar je mogoče okrog energetske sanacije, pa to bo mogoče župan pod svojo točko danes povedal, ker smo tam pač dali pooblastilo in tako naprej, vendar pač to zdaj ni šlo v, oziroma ni bilo pogoje, da bi podali vlogo, da bi se prijavili na razpis. Predvsej je bilo tudi teh vprašanj svetnikov, so bili dani ustrezni odgovori, tako da jih ne bi ponavljal. Pod točko 12 smo predstavili navodilo in obvestilo za pripravo proračuna občine Vuzenica za leto 2014 in tudi predstavljen je bil terminski načrt. To bo osrednja tema na naslednji seji občinskega sveta. Potem smo imeli predstavljen dopis javnega komunalnega podjetja glede prevzemanja suhih odpadkov na področju razpršene poselitve z rumeno vrečko. Tu smo izrazili tudi precej kritik na račun javnega komunalnega podjetja. Po to točko je tudi gospod Vernik predstavil prijavni obrazec NIP2 za LAS MDD, kjer smo tudi ga potrdili v skladu z vsebino prijavnega obrazca. Občinski svet je soglašal tudi spremembo sklepa iz 17. seje, ki se nanaša na odkup zemljišč v okolici Device Marije na Kamnu in pa soglašali smo z menjalno pogodbo in predlagali silujete pooblastili župana in občinsko pravo za realizacijo. So kakve pripombe na zapisnik? Kolikor ne, smatram, da se vsebino strinjate, predlagam, da se zapisnik 18. redne seje občinskega sveta Vuzenica potrdi. Kdo je za? Ugotavljam, da je soglasno sprejet. Prehajamo na tretjo, to je bolj osrednjo točko današnjega dnevnega reda, to je poplave v Vuzenici in odpravljanje posledic ter odlok o uporabi proračunske rezerve v letu 2012. Po to točko bo najprej župan in pa duhovno zagotovjetno gospod Timi Krašo podal informacijo o dosedanjih aktivnostih občine in pa ostalih, ki so sodelovali glede dosedanje porabe sredstev in pomoči občanom, ki so potrpeli škodo na premoženju in pa škoda na premoženju občine. Naslednja podtočka bo informacija o pomoči države preko Rdečega križa in Karitas. Potem bo naslednja podtočka solidarnostna pomoč po 9. členu pravilnika o dodeljevanju socialnih denarnih pomoči v občini Vuzenica. Naslednja je sprejem meril za dodeljevanje pomoči in imenovanje komisije za delitev zbranih sredstev na posebnem transakcijskem računu in pa imenovanje komisije. In pa zadnja bo sprejem odloka o uporabi proračunske rezerve. Tako da mislim, da bi šli kar po vrsti in bi kar po to točko, se pravi informacije o aktivnostih, o škodi in tako naprej, prosil župana, da prevzame besedo. Hvala lepa. Kot je že predsedujoči dejal, je tudi današnja osrednja točka tega dnevnega reda 19. redne seje občinskega sveta. Prav ta katastrofa, ki je zajela tudi našo občino in 5. november bomo verjetno se vsi dolgo spominjali, še predvsem pa tisti, ki so bili udeleženi v tej naravni nesreči. Res je, da večino je nas oziroma vas tukaj v tej sobi in pa tudi Vuzeničanov, ki se nekako spominjajo te naravne katastrofe leta 65. Pa vendarle, tako hudo, kot je bilo v letošnjem 5. novembru, ni nihče pričakoval. Zaradi tega tudi ta močna poplava, ta reka, ki nam je naredila precej škode tako na občinski javni infrastrukturi, na naših objektih, predvsem pa pri posameznikih in v Vuzenici je bilo 31 hiš poplavljenih, eni več, drugi manj, pa vendarle vsi vi ste verjetno sami spremljali vso situacijo, prav tako jaz, občinska uprava. Z tega mesta se moram najprej zahvaliti prostovoljnemu gasilskemu društvu, ki je vedno prvo poklicano in so prostovoljni gasilci od vsega začetka, pa vse dokler je bila ta pomoč možna in pa tudi potem pri sanaciji pomagali
pri reševanju prvi vrsti človeških življenj. Moramo reči, da na konc koncu imamo srečo, da kljub temu, da smo bili Koroška, pa dobršen del Slovenije v podvodu, moramo reči, da smo staje človeška življenja obvarovali. Hkrati gre za hvala civilni zaščiti vsem prostovoljcem, tako strani najrazličnejših društev. In če kdaj potem si vidimo, da v takšnih trenutkih smo si končno enotni. Tukaj se ne vidi, kako je bila kakršnakoli kdajkoli zamera. Ni politične opredeljenosti, ni verske pripadnosti na tak ali drugačen način. Tukaj se je videla solidarnost. Prav vseh ljudi, ki so si pomagali in ki želijo tudi v prihodnje pomagati in pomagajo tudi sedaj. Moram reči, da je škoda, ki je nastala, pa naj si bo samo materialna precejšna za občino Vuzenica. V grobem to ceno, kot smo jo morali podati že zelo malo za medije, je tista, ki smo jo lahko tako čez palec nekako ocenili. Kaj več bo verjetno povedal ali predsednik te komisije, ki je ustanovljena, to je naš tajnik in pa z občinske uprave še gospod Timotej. Poleg tega so to še trije člani te komisije, ki so prav včeraj končali delo, poskušali zbrati vtise, oceniti škodo in številka bo tista, ki bo na koncu povedala, koliko je. Moja ocena, ocena sodelavcev na hitro je, kar se Vuzenice tiče, od 300 do 400 tisoč evrov. Glede na naš majhen proračun, v dani situaciji smo poskušali narediti, kar se je narediti dalo. Poskušali z protipoplavnimi vrečami vse od jutra, pa do takrat, ko smo nekako zajezili reko Dravo, misleč, da ne bo presegla zida tudi tistega, ki smo ga zajezili z vrečami. Pa vendarle, voda je naredila svoje in ves trud je bil kmalo za manj in škoda je tukaj in ljudje so pravzaprav utrpeli takšno škodo, ki se ne da ne samo po finančnem delu sanirati, ostali bojo verjetno še občutki in neprespane noči in vsak naslednji dan, ki bo napovedan z deževjo, bo verjetno grozen za vse tiste, ki so sedaj bili udeleženi v tej nesreči. Občina je takrat z mojim pooblastilom, verjetno smo se tudi z večino vas svetniki sestali, zaradi tega tudi ni bilo smiselno, da skličemo izredno sejo. Ponudila pomoč, koliko se je pomoči dalo ponuditi. Tako v finančnem delu, vsakemu izmed teh udeležencev, smo že takrat ponudili najnujnejši delež, to je eno maso denarja v višini 200 evrov, da si najprej zagotovijo tisto najnujnejše. Pred vrati je zima, smo v žimskem času, večino teh kleti je bilo poplavljeno in ljudje smo že vsi pripravljeni na zimo. In to je bil tisti začetni del, katerega se mi je zdelo smiselno, da lahko takoj pomagamo. Vse ostalo bomo danes z predlaganjem porabe proračunske rezerve in pa z sklepi oddelitvi te socialne pomoči in vrednosti, ki bomo danes sam predsedujoči in občinska uprava predlagali vam svetnikom, da pomagamo, koliko zmoremo po naših močeh, koliko zmore naš občinski proračun. Takoj smo poskušali že naslednji dan z aparati za izsuševanje vlažnih prostorov. Te naprave imajo ljudje še danes tukaj. Marsikdo se je takrat spraševal, odkost nam toliko teh naprav, približno 30. In vsaka stanovanska hiša je dobila to napravo za izsuševanje. Jaz verjamem, da so to naprave, ki zelo hitro pomagajo izsušiti namočenje kleti stanovanja, pa vendarle vsega se izsušiti ne bo dalo. Da bo posledično tudi precej povečan obrok električne energije, ki bo nastal z uporabo teh aparatur. Da smo zagotovili vse, kar se tiče odvoza vseh odpadkov, ki so nastali, ki so bili poplavljeni. In že sama situacija je nakazala v tem, da občinski proračun z proračunsko rezervo, ki smo imeli načrtovano v proračunu za 2012, ne bo segel pokriti vseh stroškov, ki so že takrat nastali.
Res je, da smo že takrat ponudili tudi možnost bivanja osebam, ki so bile tisti dan izseljene. Dve takšni družini sta se začasno za en dan ocelili v prostore, ki jih je lahko zagotovila občina, skupaj z gasilskim društvom. Da smo nudili vsem, ki so sodelovali v tej akciji, tako tistim, ki so bili oškodovani, kakor tistim, ki so bili pripravljeni pomagati. Tudi tople obroke v naši domači restauraciji, malice in pa tople napitke. Da se moramo zahvaliti tudi slovenski vojski, ki je dva dni prišla na pomoč. Da ne govorim samo o posledicah, ki jih ima tudi občina z svojimi objekti, to je objekt Huta, ki je bil popolnoma poplavljen, kurilnica v večnamenski dvorani in pa popolnoma uničeni mladinsko-kulturni center, vsi prostori. Tukaj je vse uničeno, pa vendarle se nam zdi smiselno in še danes predlagal bom še enkrat, da to proračunsko rezervo pokoristimo za to, da v prvi fazi pomagamo tistim, ki so to škodo utrpeli. Potem pričnemo z sanacijo naših objektov, nekaj smo jih vsekakor, kar se tiče centralne kurjave, v našem objektu večnamenske dvorane smo morali urediti, kajti tukaj potekajo že sedaj dobrodelni koncerti. Tukaj se vidi še enkrat več ekstradniki in vsi tisti, ki želijo pomagati in dvorana za takšne namene, kar je bilo tudi dokaz v to nedeljo, ko je bil ta velik koncert, je bila za to humanost premala in moramo reči, takoj smo odprli tudi račun, na katerem pritekajo sredstva in po ključu, po razdelilniku. Na koncu, kot veste, bomo danes tudi imenoval komisijo, ki bo ta sredstva razdeljevala po ključu, ki jaz upam, da bo najbolj pravičen. Najtežje je verjetno sredstva razdeliti. Vidimo, da pripadnost ljudi je takšna, da v takšnih primerih se marsikdo tudi svojemu odreče in pomaga. To smo v Zenici občutili, to občutijo tudi ostali kraji. Dva koncerta sta se že zvrstila to nedeljo. Eden v Dravogradu, drugi v Uzenici. 8. decembra bo prav tako še en koncert tukaj v naši modri dvorani. Verjamem, da tudi to, kar počenjamo z zbiranjem materialnih stvari, ki nam jih ljudje s pridom odstopajo za vse tiste, ki so bili udeleženi te nesreče, delamo spisek in ko bojo vsa stanovanja kleti možna za to, da bomo lahko začeli opremljati, bomo tudi vso zbirko, ki jo imamo sedaj nekje, na seznamo ponudili vsem tistim, ki so te pomoči tudi potrebni. Tukaj so kmečke žene, pa ne bi želel posebej izpostavljati, ki zagotavljajo, da bojo pomagali ljudem z nabavo ozimnice. Solidarnost se je še enkrat več pokazala, da smo vsi enotni in jaz danes tudi apeliram in skoraj ne vidim razloga, da ne bi sprejeli odloka o uporabi te proračunske rezerve, čeprav je nismo imeli tako visoko načrtovane, pa vendarle pred nami je tudi akt sprejemale rebalansa in če kaj potem moramo tudi mi, občinski svet, občinska uprava, z mano na čelo narediti vse, da tem ljudem kolikor toliko pomagamo. Res, da je tudi na državnem nivoju odobrenih nekaj sredstev, 2x750.000 evrov, ki je polovico tega 750.000 evrov namenjeno Rdečemu križu, 750.000 Karitasu. In tudi ta denar pride oškodovancem v Uzenico. Kdaj bo to, še ne vemo, pa vendarle pričakujemo zelo hitro, kajti vsi so te pomoči v tem trenutku najbolj potrebni. Jaz bi verjetno pri tem lahko zaključil, bi še dal morda besedo strokovnemu sodelovcu Timoteju, ki bi lahko, glede na to, da je vse skozi sodeloval, prav tako tajnik občinske uprave, in še marsikdo, ne samo 8 ali 10 ur, koliko je bilo potrebno v tistem času, smo bili prisotni. In še bolj pozna razmere, glede na to, da je tudi v komisiji in bi najlažje verjetno kaj več povedal o tem, kakšna je dejanska škoda, verjetno se še v številkah ne moremo govoriti točnih. Moja ocena strokovnih sodelavcev je bila čez palec tolikšna. Jaz upam, da bomo lahko, kot sem že dejal, pomagali, kolikor se da. Nekatere občine so klicale izredne seje.
Mi smo v tem trenutku pomagali, koliko se je pomagati dalo in z naslednjim ločkom in s predlogom, ki ga bomo danes tukaj pri tej točki tudi obravnavali, bomo zagotovili tudi dodatna sredstva, koliko pač naš občinski proračun jih sprejme. Zaenkrat, še enkrat iskrena hvala vsem tistim, ki ste pomagali v imenu vseh ljudi, ki so utrpeli to škodo in pa verjamem, da bo ta solidarnost pritekala tudi na naš odprti račun občine in da bomo tudi ta sredstva, ki bote jih namenili, razdelili prav tistim, ki so najbolj potrebni te pomoči. Timotej, izvoli besedo. Jaz bi mogoče samo na kratko tu predstavil, kakve so aktivnosti te komisije, kjer je bilo prej govora. Država je takoj po v teh dneh po poplavi sprejela sklep, da bo oškodovancem, ki so utrpeli kakršnokoli škodo v poplavah na objektih, dodelila neposredno tudi finančno pomoč. Mi po uredbi o odpravi posledic po naravnih nesrečah imamo v občini že vse skozi ustanovljeno komisijo za ocenjevanje škod po naravnih nesrečah. Mi smo takoj, seveda po tem sklepu, ko je bil sprejet, začeli z ocenjevanjem škode, ampak moram povedati, da je to zelo dolgotrajen postopek in ocenjevanje poteka še te dni. Prav v teh dneh ga zaključujemo in do 5. 12. moramo vse te obrazce, ki so jih oškodovanci prijavili, vnesti v posebno aplikacijo, ki je država zato namenila, obrazce pa potem posredovati na regijsko komisijo, ki bo obrazce še enkrat pregledala, potem pa gredo ti obrazci in prijave škode na državo, ki bo zbrala, se pravi, na nivoju celotne države te prijave in na podlagi tega se bo ugotovila dejanska škoda, ki je nastala na objektih. Na podlagi tega bo tudi verjetno država Slovenija zaprosila za pomoč iz evropskih sredstev in pri tem, potem seveda, ko bomo ugotovili, kakšna je dejanska škoda, bo vlada z sklepom določila, koliko v procentu bo namenila za sanacijo, se pravi direktno škodovance. Torej, zdaj, za točno o zneskih, koliko je bilo škode na objektih v naši občini, bomo lahko govorili po 5. 12. Hvala. Kakšna je razprava? Vprašanje. Mogoče približna ocena pa že je. No, jaz sem že prej omenil čez palec ocena, ki jo lahko nekako sami ocenjujemo, glede na to, da smo ocenjevali predvsem opremo, ki je bila v kletnih prostorih in sodobna tehnologije, ki jo nekateri imajo, pa glede na to, da je zima bila pred vrati in da so bile cisterne polne, da so bili kleti polne drv, piletov, je to pravzaprav vse skupaj uničeno. Prav tako je bilo večino kleti tako poplavljenih, da je tudi izteklo vse naftni derivati ali olje, kar je naredilo še dodatno škodo, predvsem pri nekaterih stanovalcih, ki imajo lesene prve etaže in se je to vse skupaj napilo z to tekočino olja in bojim se, da bo potrebno glede na že skoraj en mesec od te tragedije bo potrebno verjetno temeljita sanacija celotnega poslopja, ki smo po prvih ocenah ocenjevali, da ne bo potrebno. Če vemo, da ena sodobna naprava, kar se tiče centralnega ogrevanja, pride nekje med 10 in 15 tisoč evri in sami smo videli prav to, kar se je tudi v našem objektu v večnamenski dvorani zgodilo in taka hitra ocena je bila nekje med 300 in 400 tisoč evri, glede na škodo, ki je bila povzročena v Uzenici. Na hitro govorim, to je ocena, ki smo jo zelo hitro so jo mediji želeli in ki smo jo mogli tudi na konc koncu zelo hitro dati do državnega nivoja, da so lahko prijavljali škodo, ki je nastala in pričakujejo tudi sredstva z strani Evrope. To je tista škoda, ki smo jo nekako sami z nekaterimi lahko ocenili. Tako da med 300 in 400 tisoč evri bi naj bila škoda nekje v Uzenici. Govorim tudi o tem, da smo imeli tudi poškodovan nekaj cestnih odsekov, da je nekaj plazov in vse skupaj v to je šteto v to številko, ki sem jo sedaj navedel oziroma že prej. Mogoče bi jaz tu še eno vprašanje imel. Tudi država je namenila nekaj sredstev, ki bo jih dala Rdečemu križu, pa
Pa, pa Karitas, a to je polje. No, ampak ne glede srednične škode, pa me zanima, kak se bojo tista sredstva, od tega bo tudi Vuzenica nekaj dobila, pa me zanima, bojo te organizacije same ta sredstva delile, ali bo to v sklopu tega občinskega dela. Tako, glede, gospod podžupan je bil imenovan tudi v to komisijo strani občine, ki bo vam podrobne razložil. Zdaj prej sem govoril o dveh verih, ki so bile nakazane strani države. 750 tisoč evrov je bilo na račun Rdečega križa, prav ta tolikšen znesek pa tudi na Karitas Slovenije, strani države. Tudi Vuzenica bo deležna podeleže, ko bo, da ne vem, gospod podžupan, boš zdaj to odgovoril ali boš pri naslednji točki, pa mislim, da je smisel, da tudi zdaj se povezuje. Ja. Sve, če ni druga, mislim, da lahko kar prijemo na drugo potočko. Jaz bi tu v začetku samo še toliko pomenil, da ta škoda, ki je tim imena, ki je imenovana ta komisija, ocenjuje škodo isključno na objekti, se pravi ne na opremi, na ozimnici in tak naprej, a ne pri tem, kar bom pa jaz zdaj poročal, pa je bilo tudi upoštevana ta škoda, se pravi na ogrevanju in tak naprej. No, kljub vsemu bi še pa tule rad dve besedice, mislim, da je bilo pa dejansko strani župana, tudi Timija in pa Sašota, dejansko vloženo maksimalno delo in pa maksimalno napore. Jaz tudi mislim, da lahko imena vseh tudi se zahvalim za ta prispevek, ker dejansko so bili od jutra do noči, pa še po noči, pa čez vikend in tak naprej polno opreženi in mislim, da se je to tudi čutilo pri tem, da so bile te posledice teh poplav tudi tako hitro nekako sanirano, vse tisti prvi fazi v Zenici. Tako da hvala v tem pomenu. Informacija glede tega pomoči države preko Rdečega križa in Karitas. Vlada Republike Slovenije 8.11. sprejela sklep o dodelitvi 1,5 milijona evrov pomoči za prizadete poplave. To je sredstva, ki so namenjena izključno fizičnim osebam, se pravi nič pravnim osebam, občinam in tako naprej. In ta sredstva je potem za razdelitev dodelila v višini 750 tisoč Rdečemu križu Slovenije in pa v višini 750 tisoč Karitas. Kot koordinator dela in pa tudi pobudnik teh popisov škod in tako naprej se je tu določil urad oziroma uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje. Tako je tudi potem območna izpostava te uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje imenovala komisije, v katero smo bili imenovani predstavniki 4 centrov za socialno delo, 5 prizadetih občin na območju Koroške, to so občina Vuzenica, Dravograd, Črna, Slovenj Gradec in pa Mislinja, ostale pač niso imeli toliko škode. Potem so bili tu predstavniki območnih združenj Rdečega križa, vseh 4 tu in pa predstavniki 5 župnijskih Karitas iz občin Črna, Slovenj Gradec, Dravograd, Mislinja in pa Vuzenica. No, na tistem prvem sestanku smo bili seznanjeni z, predvsem z temi kriteriji, ki so bili strani Rdečega križa in pa Karitasa nekako potrjeni in sicer se je ugotavljalo stanje posledic teh poplav in prosilci so bili upravičeni do določenih pomoči v naslednjih primerih in sicer glede na, če so bili poplavljeni prostori, kjer se ne biva, kot so kletne, kuhinje, garaže, gospodarska poslopja, se sredstev ne dodeli. Se pravi, teh primerih niso bili upravičeni. Če je bila poplavljena klet in upravičena ozimnica, se lahko dodeli materialna pomoč v znesku od 300 do 500 evrov. Če so bili poplavljeni kletni prostori in poškodovana infrastruktura, kot so peči, grelci, vodovodi, uničena kurjava in tako naprej, se lahko dodeli materialna pomoč v znesku od 500 do 1000 evrov in pa, če je bilo poplavljeno stanovanje, ker prosilec dejansko živi in ima uničeno stanovansko opremo, pohištvo, bela tehnika in tako naprej, se dodeli materialna pomoč v znesku od 1000 do 2000 evrov. S tem, da je bila višina limitirana na zgornji znesek 2000 evrov, se pravi, čez tisti ne, čeprav je po teh kriterijih nekateri prišli tudi do 3500, ampak 2000 je bil tisti zgornji znesek. No, na osnovi tega je bila potem strani izpostave Republike Slovenije za zaščito in reševanje Slovenj Gradec imenovana 5-članska komisija za vsako občino, v kateri je bila predstavnica
izpostave za zaščito in reševanje gospa Marinka Lakošek-Rojc, predstavnica Centra za socialno delo Ana Kukovič za našo, jaz kot predstavnik občine Vuzenica, Katja Črešenkranc kot predstavnica območnega združenja Rdečega križa in pa gospa Sabina Praper kot predstavnica občinske Karitas Vuzenica oziroma podžupnijske Karitas Vuzenica. Bilo je prijetih iz naše občine 20 vlog, od tega ena vloga ni izpolnjevala teh pogojev za dodelitev sredstev po teh kriterijih, sicer pa je bilo odobrenih in pa ki so strezane mojo 19 upravičenih vlog, od tega so 4 upravičenci so prejeli oziroma jim je odobren znesek višini 500 evrov, 4 upravičencem višini 1000 evrov, 2 v višini 1300, 1 v višini 1500 in pa 8 upravičencem v tistem najvišjem znesku 2000 evrov. Skupaj je teh upravičencev 19 in skupni znesek, ki je bil odobren, 26.100 evrov. Ta sredstva bojo tem upravičencem nakazana v obliki oziroma bojo poravnala v obliki naročilnice za kurjavo, za belo tehniko, pohištvo in tako naprej, za popravilo peči. To pa zaradi tega, ker sicer gre znesek, ki bi bil neposredno izplačan, se šteje kot dodatna pomoč in bi tisti upravičenci, ki prejemajo socialno pomoč strani države, se pravi varstveni dodatek, samo socialno pomoč kot edini vir preživljanja, otroški dodatek, štipendije in tako naprej, bi bili potem lahko tudi zaradi tega prikrajšani in zaradi tega je tudi ta pomoč na tak način bo izplačena. Delilo se je približno pol-pol, zdaj pri centu natančno ne gre, ampak v vseh, tako da tudi pri nas bo polovico teh upravičencev prevzel Rdeči križ, polovico Karitas in oni tudi bojo svoje strani, mislim, da so že dobili zdaj in da že lahko začenjajo z delitvijo teh naročilnic, tako da lahko ljudje pol nabavljajo material ali pa koristijo storitve od teh izvajalcev. Toliko, jaz mislim, da